Danes v oddaji Vesela žlica kuhamo krofe, ker pa je tole za me kar velik zalogaj. Smo v studio povabili najlepšo, najboljšo, najbolj simpatično, najbolj inteligentno, kreativno, zanimivo, uporabno in super duper mega kuharico in mojo zaročenko Nastjo. Hvala za tako lepo predstavitev, zelo dobro sem te naučila. Super. Ja, krofi. Krofi, ja, danes pripravljamo krofe in si se je tako bolj zdravo različico. Ne tiste tradicionalno ocvrto, ampak bomo delale krofe iz pečice. Čeprav tiste ocvrte sem jaz srednjo šolo vedno za glavni odmor sem išel jaz, to je tako dobro. Zato si se pa zredil? Ja, to je res mogoče. No, pa... In danes imamo bolj zdravo različico. Zdravo iz pečice, delala bomo tudi v temle pekaču, to so bili te ameriške krofe, da se pa dela lahko tudi v pekaču za mafine. Tako da če spožeji, kakršen koli pekač imate, bo ok. Ok, ja. To sem te v redu naučil, mislim, ker jaz sem mi ta recept sve predal in ona se zdaj ne, dela. Ne, nisi ga. Moram pa povejati, da je ena redkih sladic, kot danes, ko sem jo spekla, si ti pojedel 9 krofov, 12, tako takoj. In sem vesela, da, a veš, da ti je toliko všeč in zato sem se odločila, ker so ti bili všeč, da bi mogoče dan stigla, da si se prejšnji zelo izkazal v oddaji, skoraj do konca ti je šlo perfektno, pri pripravi karbonare, da bi danes ti sam pripravil te krofe. Ja. Ampak, a veš, ker vedno jaz rečem, ti se očiš kuhat, pa ti boš to pripravil, ampak potem pa si ne živčna, pa ti jaz pomagam, ne? Ja, danes ne bo živčna. Ne, če bi potrebno, bi mogoče lahko roke zavezal ali pa nekaj, ampak jaz mislim, da je mogoče fajn. Kaj pa, če bi usta? Ne, ne, no. Navodila potrebuješ, ne? Pejmo na uvodno špico. Nazaj. Ja. Filip se je odločil, da mi zaveže roke. Ej, zakaj pa nisva onih lisic, ki jih malo v spalnici prinesla? Dej, Filip, no. Aj, ne smela to povedati, okej, okay, dej, ja. Torej, kje začnem, Nastja? Začneš na začetku in sicer bomo dale prvo v tole posodico, bomo dala suhe sestavine in potrebujeva. Suhe slive, ne. Sestavine. Mero boš imel dan iz tehtarja, bomo danes uporabili merico in sicer en lonček, 2 deci, ali pa če imate tole, tukaj gor so mililitri napisani, 2 deci bomo tukaj vse na tole šlo, 2 deci pomeni 200 ml. Ja, 2 deci pomeni 200 ml in to je v bistvu en jogurtov lonček in to bo današnja merica, teda ne bomo v tehtarju. Dobro. Okay? Zdaj boš dal en lonček pirine bele moke, oziroma dva lončka. Na roke imaš zavezane z razlogom, draga dama. Torej 400 ml moraš dati pirin. Bela... Soft. Je... Bela... Čak, koliko mililitrov? White pomeni bela, soft pomeni mehka pirina moka. Koliko, kaj? 400 ml, to sta dva lončka, če imate jogurtove lončke, oziroma kakaj, 2 deci kozarčke. Pa gledaj, da boš malo zrahljaj, da vidiš, kje si. Ja, je treba poravnati zadeve. Ja. Pogledati, kje si. In sem že blizu 400. Okej. Okay. Potem bomo pa, ful je fajn, da sem krofi taki rahli, pa mehki, pa puhasti, da vedno te suhe sestavine mi z tole cedilko kak se ti ima reče, presejemo. Ja, a zdaj to presejemo. Ja, zdaj daš to v bistvu gor položiš na tole, ja. In zdaj daš to moko tukaj noter. In pa boš presejal, sam moraš nad tem, da ti ne bo poletelo. Ok? Ja. Tako, ja, vse lahko se streseš. Ja, tako. In kaj bo zdaj tle gor ostal? Vse bo šlo? Ne, vse bo šlo, sem da je v bistvu, da so potem bolj rahli pa puhasti tile naši krofi. A ja, to je pa zdaj že trik v bistvu. To so zdaj tehnike, ja. A veš, da bodo res čim boljši. Zato so bili tako dobri, pa ste bili všeč. Potem, vite, in tudi takole laže, levo, desno, če migate, gre zadeva hitreje, kot če gor, dol, plus, manj škode, lahko povzročite. Ok, in ko to narediva... Bomo dodala sladilo. Zdaj mi bomo dodala kokosov sladkor, zato bodo tudi krofki malo bolj temni. Drugače pa lahko date tudi kjerokoli drugo sladilo v prahu. Le, tu je kokosov sladkor, Filip. En lonček, pomeni 2 deci, 200 ml nasuješ v meril. In boš isto precedil čez tole cedilko. Prav. Ja, lahko uporabljati tudi, jaz sem poskusil tudi z eritritolom, to je sadilo brez kalorij, je bele barve in v tistem primeru so pa krofi malo bolj svetli. Ja, to bo vredo. Ja, 200 ml. In presejemo. Čez. Ja. Tako, odlično. Se lahko vse streseš, bo itak šlo hiter čez. Če se kakaj bunkice naredijo noter, se jih sam z roko malo pomagaš. Pomagaš to, da gre čez. To je res en tak fajn trik. Trik. Tako. Zdaj bomo dodala dve žličke pecilnega praška. Tukaj imaš pecilni prašek. Boš ga odpreti, kaj je še zaprt. Tole? Ne, pecilni prašek. Ja, okej. Da ima dve žličke. To pa ne mililitro, to pa dve. Ne, to bo žličke, pa ima ti dala tukaj eno žličko. Velika ima tle žlička? Ja, tole eno te žličke, ne žlice, dve mali žlički.
No, ker tudi čez tole bomo presejala. Tako. Se lahko nadaš noter. Kam? Ja, tako ja. Mislim, lahko daš žlico noter, ne, da se sesuvaš. Ampak, okej, nima veze. Se učim. Ja. Potem bomo dala ti krofke, delala ima cimetove krofke. Tako da ima eno žličko celonskega cimeta. Ta žličko. Lahko tudi navadnega cimeta. Tole. Ja, to je cimet. Super. Če slišite tolkanje, to je naši sosedi prenavljajo stanovanje. Ja, že kar nekaj časa. Ja. Ampak bo, malo bo to zrihtali, upam. Ja. Ne, vedno, ko zdaj te stvari delaš. Učim se. Imaš žlico, ta žlico notri vzajameš. A ja, to je pa bolj smiselno. Zelo bolj smiselno, ja. Ja, ampak... Zdaj si že dodal eno žlico, ne preveč cimeta, eno žličko cimeta. Ja. Potem bomo dali muškatni vrešček, ki imaš tule notri. Uh-huh. Mali razsud za toj vrečki, pa ga daš pol žličke. To so vse malince stvari, super. Ja. Nutmeg, kaj je to nutmeg? Muškatni, nutmeg. Ja. Muškatni vrešček. Koliko žličk, dve? Pol žličke, vzajam, ne stresati. Kole? Ne, manj. Tak ja. Mil si vredo, no? Ja, tako. Preveč, mil si vredo. Ok. Malj manj. Pol žličke. Okay? Ja, v redu. Okay? Ne, zanima, če nam preveč okusa. Potem pa damo še pol žličke vanilje. Uh-huh. Vanilja je tukaj noter. Ja. In sicer vanilja, je zdaj dala vama 100% vaniljo. Začnimo z 100% vanilje. Lahko zamenjate na ta en pecilj, vanilji prašek, vaniljo sladkor. Lahko dodate v bistvu tudi vaniljevo pasto, eno žličko, odvisno kako vanilje imate doma. Ja, pol žličke, tako, super. Bravo, okay, Filip, bravo. In ščepec soli bomo dodala še. Himalajske za libido, kot ste izvedeli v epizodi 4.2. Danes ne bomo več o tem, so pa vse epizode na voljo na YouTubu, res sva fajn stvari skuhala do zdaj. Mi grede, če želite kuhati z nama to epizodo, imate seznam sestavil nekje spode. Ne, ščepec, nikoli ne stresati, kar malo prej smo ti povedali, da ne stresati vedno zajameš. Še pod pritiskom. Ja, zaradi tega, ker tu bi zdaj stresal, kaj če ti bi šlo zdaj ful velik, več kot dovolj imaš. Več kot dovolj imam, ja. Okej, okay. A pa to zdaj dam čez to. Vse še kaj ščepec, ti si me naučil, kaj ja, ščepec. Ja, in to dam zdaj čez to. Ja. Isto. Ja, lahko bi tudi, kaj da, pa nja veze. Okej. Okay. To je to. Evo, tu so zdaj vse suhe sestavine in te suhe sestavine bo zdaj s tole lopatko premešal. Ja, super, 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 super. A greva v smeri urednega gazalca ali kontra? Premeši, no. Aha. Mislim, kar je zelo pomembno, ker vibracijo daš drugo pol od celih hrani. Ja, tisto, popa v tisto smer, kjer imaš boljšo vibracijo, da no. Pa prosim, kuhaš tle, da imaš na tleh in mešaš nežno, hvala da leti vse okoli. Veste, fajn je tudi, da je roke zvežaš, ker pol jo onemogočaš nasilje, ker te ne more... Te, zdaj imamo pa v drugi posodi, pa zmešamo mokre sestavine in sicer... Dajmo, v redu je, Filip. A v redu? Ja, pa postavljamo, bo le, kako sem super naredil, le, taka... Taka... Ne, Filip, gremo naprej, taka, no? Doben ga ne zanima. Pastelna barva. Dej, RGBC14, kaj? Dve žlički masla. Masla. Tukaj imaš maslo. Ja, dve žliče ali žlički. Dve žlici, posluši. Žlici. Imaš že pripravljeno dve žlici, daš tukaj noter, v posodico. Tukaj imaš. A damo to tudi čez sito. Okay. In zdaj boš dal to na štedilnik, na trojko, ja. In da se maslo stopi. Dve žlici masla damo, a maslo moramo prej, ga damo v maslo stopiti, da ni da v bistvu tekoče. Potem bomo pa med mokrimi sestavini uporabili še jajce. Uh-huh. Kam jih bomo dali? Tukaj noter imamo zdaj to posodo za mokre sestavine, bomo dali malo stran. Eno jajce. Vidle. Tako, eno jajče. Z lupino vred. Dej, no dej. Brez. Zbira. Lahko z lupino pa boš to pojedel. Lahko, probi. Ja, vsak dan ne si ti jajce razbiješ, pa še vedno ti ne gre. Zelo slabo. Ok, v redu, ja. Dodamo en lonček. Kam si dal to? Umivalnik vrš. Neverjetno. Okay. O ne, slabo vodo so nam izklopili. Ova rabila vodo. No, dema. Ne, resno ti govorim. Zaenkrat ne potrebuje okay. Vode, sam profesionalca to ne bi smel povedati, da trenutno nimamo vode v hiši. Okay. Ne, pa to sem zdaj ugotovil, ja. Zdaj boš pa dal, tukaj dotri imaš mleko, 2 deci mleka boš kar tukaj nameril. 2 deci. Torej, en lonček mleka. A to zdaj sperem? Ne. Se tudi ne mogu, ker nimam vode. No, daj no. Ja, čakaj, master. En lonček mleka. Ja, pa ne rabimo zdaj tukaj... 2 deci. Tudi skočim pokazati, da so krofe enostavni in hitri za narediti, pa se mučkaš. 2 deci, ja. Ja, no, pa če bom jaz toliko cajta porabil, oni bodo to dosti prej naredili. Evo, smo na 200 ml, ja? Ja, tako. Daš noter. Uh-huh. Potem pogledamo tule, če se je že najna stopilo tole.
Marko, a jaz to kje premešam ta jajca pa mleko? Premeši, ja. Tukaj imaš tole metlico, sem ti pripravila. Ja, pa ne te kar upotat. Mora da čekaj noter. Ne, sam to maslo bomo še dodala noter. Kar zmeši, vemo da na volj. Ja. Kole, ne? Ja, vedno si primeš posodo, da ne pade in zmešaš. Fajn. Se, ne, sve se učiš, sve te vore bakvali, ki gre, samo časno si delaš, ne vem, asi neumnega, ali... A si neumeš, voda to reč. Ja. Ja, mi se vse žalostno to, ker se boš ti z mano bolj učila, tako rad... Moš ti vidim, od ja. Tega se boš naučit kukat. Ha, ha, ha. Ja, to je to. Zdaj bomo počakala, da se v bistvu maslo vredo je pri. Počakala, da se maslo stopi, da ima maslo noter in potem bomo počasi premešala te mokre sestavine k suhim sestavinam. Wow, a jaz ne to kaj mešam to maslo? Ne, samo pogled, če se je že stopilo. Ne, ne še. Ok, potem pa lahko si v bistvu tole pripraviš tole. Ja. Tako da vam malo omaknem te stvari, da bodo pač gledalci videli, da boš to zmešal. Vidite, kako je, kljub temu, da človek zaveže še vedno ona najde pot, kako bi se ona upmešala. Ja. Tako, teda v bistvu pol mokre sestavine primešamo k suhim sestavinam, masa je na tak način gotova, res, če ste malce hitrejši od Filipa, imate maksimalno 5 minut dela, da maso pripravite. In potem... Kam pa gre maslo? Kako maslo? Tukaj v mokre sestavine, vedno daš suhe, posebej mokre posebej in potem boš počasi premešal to mokro maso k suhi. Premešaš, ko bo premešana, bo pa v bistvu dodala v tale pekač. Ja, to lahko še povem zdaj. Pekač namastimo, ali to z maslom, ali s kokosovim oljem, jaz sem ga s kokosovim oljem namastila vse. Ja? Lahko nekaj vprašam? Ja, že, dej. Ne. Kaj pa recimo, veš kaj zjutraj, kaj se jajca dela z ocvirki namastimo, bi lahko to tudi z ocvirki namastilo? Ok, dejmo Filip maslo. Taka neumna vprašanja, jaz se zelo že da preslišim. Res? Ja, dej. Če še, no dobro, ok. Kaj damo to noter? Aaaa, peče! Ja. Damo to noter? Ja, premešaš, to je stopljeno maslo, dve žlici, tako super. Odloži to, nazaj na štedilnik in sedaj boš premešal tele mokre sestavine k suhim sestavinam in počasi prelivaš in mešaš, ok? Pa ne z agresijo, zato kak če te bo vsaj letelo. Dejmo, zdaj pa dejmo to. Torej, kaj dam kam? Mokre v suhe ali suho mokre? Poslušaj, mokre daš v suhe, počasi premešuješ, prvo se najkaj zlit. Počasi ulivaš pa meši zraven, dve stvari hkrati boš mogo delati. In te zdržala tole. Tako, super, Filip. Nežno, da ne bo letelo vse okoli. Se bo, se bo. To pa je kar kompleksno, pa to zdaj nič z tega ne rata. Ja, bo, bo, uli. Tako, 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 super. Jaz moram priznati, da sem izjemno pod stresom trenutno. Lej, manjko prej sem si bil čist rdeč, pa zdaj kuham. Zdaj imaš malo le še več. Wow, nekaj to pa zdaj uredo. Ja. Naš Tom bo posnel od blizu, kako masa zgleda. In potem bomo v bistvu to maso razporedili na 12 delov. Približno 3 žlice gredo v vsak, ali imate pekat za mafine, ali imate tega za ameriške krofke. 3 žlice mase gre v vsak kolaček. Vse boste videli, pač toliko, kaj imate lukno, toliko napolnite in bo bo že nekaj. Tako, pa domače. Ja, tako. Pardon. Ja, nevidno z besedami, Filip. Tako, vredo bo. Reka se nežno, počasi premešaš, to je bilo vse too much preveč. Premešite čisto rahlo, nežno, to, kar je Filip delo zihrnjoke, ker niso pol tak mehki mafini. Teda, počasi nežno poslušite navodila. In Filip ne zna poslušati, ok? Zdaj pa daš 3 žličke v vsako tole. Žlice. 3 žlice v vsak, ja, pa probaj zdaj ne vse razpacati, ampak lepo nežno v vsako daš po 3 žlice. Tako. Pa probaš ne dati na... Ja, kam gor, na knov? Absolutno se izogneš temu. Tole mora čisto ostati. Tako si prvega naredil, absolutno ni okej. Tako, okolj moraš dati. Tako. Okej, se lahko prvo vsakega daš 2, pa boš podal še eno, da ti se še eno ne zmanjka, ampak načelno vam pride približno 3 žlice v vsakega. Tako, okej. Bova povedala ta čas, ko ti to delaš, ker bo očitno zelo dolgo trajalo. Ja. Ja, okej. Ne se da toliko veliko naždice, ko posle razpasaš, ne? Ja, kaj se hodila reči? Ja, zdaj študiram, kako bova to spucala, kako si naredil to. Pač probaj res se dati lepo, no. Ja, Nasti, to je, jaz se trudam. Vse vem, da se trudiš, vidim, ja. Spet bom rdeča rato, če ošlo tako na dole. Ja, vse se mi zdi, da ti že malo vroče postaja. Ja, mi. Okej. Krofki morajo biti lepi, ker pojo imaš še okrasila,
z čokolado na koncu. Tako, mislim, prejšnjič, ko sem jih izdelala, sem kar same. Pač daš iz pečice, so pečeni, je to to. Lahko jih pa v bistvu tudi okrasiš. Mi naj bomo danes okrasila z čokolado temno, pa malo bomo dala gor kokosa, malo različnih dodatkov. To, da vidijo, na kaj način lahko tudi okrasijo. Drugač pa, lahko tudi same jete. Pekla jih bova 17 minut v pečici na 175 stopinj. Pečica mora biti prej segreta, teda mi smo jo že prižgala, prej smo začela kuhati, teda je že pripravljena, da damo krof v noto. Jaz predlagam, da damo zadevo v fast forward in se potem vidimo, ko bodo krofi gotovi. Prav? Tako. In že smo nazaj v veseli žlici, ja... Gde bo hitro? Ja, pejd ven, no, ampak ja, roke imaš ti zavezane, vrni se nazaj, no. Ne, no, hvala ven. A ja, pardon, se upravičujem. Očitno je bila premočna in raztrgala celo stvar. Sedaj tole jemlje ven z... Ja? Z rokavičkami, dala bo semle. Ja, dala bom sem, ker je fajn, da v bistvu zlahko ugasnemo. Bom to jaz naredil, ljubezen ti pet sem, pogovarjaj se s kamero. Ker je fajn, ja. Da v bistvu, ko damo ven, pustimo saj enih 5 minut, da se malce ohladi in da se potem v bistvu krofki lahko prevrnejo ven. In ko se oni lahko prevrnejo ven, je fajn, da vmes pripravite... Če želite pač delati krofke s prilivi, da v mestnem času naredimo priliv za krofke. Kako? Ok, delala bomo čokoladnega. A lahko se tako zmeni, da daš roke v žepe, zdaj, če jih vsaj zavezanih nimaš? Pa ne, se si ti zdaj bi še smala lahko. Ja, prav, izvoli, pej tle na to stran, evo, povej. Dali bomo kokosovo olje. A ti lahko zdaj obrne vloge, da jaz ti dajem navodila, pa ti delaš? Ja, lahko, sem ne vem, če ti veš, kam... Torej, damo kokosovo olje in prižigemo štedilnik. Hitro, zakaj nisi? Narobe, popravi! 10 sklec! Ne, takle bomo dali na mali ogen. Ja. Bomo dali noter kokosovo olje. Lahko da tudi maso, pač na neki maščobi stopite malo čokolade, no. Lahko na nizki temperaturi to delate, ali pa na vodni pari, no. Čisto... In od svirki ne pride upoštev kokosova zadeva. Kokosovo olje, eno žličko. Potem bomo pa dali, ko se stopi, tole temna čokolada v kapljicah, lahko pač navadno temno čokolado. Poželi že tako drugo, lahko tudi z belo delate, v glavnem tu bomo dala, da se v bistvu čokolada malo stopi. In tu bomo v bistvu da krofe. Mislim, všeč me, ker goriš v dvojini, čeprav ti vse delaš, ja. Torej, dava te stvari, ja. Bova krofe, sem pomočila noter, dala na krožniček in potem bova še okrasila. Za okrasitev sem pripravila nastrgan kokos, pink latte mix, pa tule sem zmlela pistacije. Wow. Ja, danes mi lahko pol okrasiš, okrasiš in lahko štivrkoli, no. Glede na to, da imava 12 krofov, lahko tako narediva, da tri okrasiva s tem, tri s tem, tri s tem, tri pa brez vsega. Ja, tako. Da lahko pol malo degustiramo, super. Tako, tako, da bodo različno. Daj boš mi dal še eno žličko kokosovega, da bom imela malo več čokolade. Olja. Ja. Kar daj mi notri eno žličko, da to stopimo počasi. Tako. Fajn, dajte, mogoče malo več čokolade si pripraviti, zaradi tega, da je fajn pomočiti noter, da je malo... Da je pač čokoladno, kot mora biti. Tako, pa malo čokolade boš mi še mogo dal zdaj. Res? Ja, tudi smo stopili. Kar noter usujem. Ja, malo pošlim, ko imam prosujem. Še? Ja, vredo je. No, super. Me veseli, da upravljam svojo vlogo. Med tem, ko naste tole delam... Tile, najbolj, da ti to malo zmešaš, ker jaz moram pa še krofke zavendati. Ja, ona bo... Prav še ni 5 minut, ampak ok, idemo. Ona je neočakana. Ko je Nastja lačna, drugač mi dva mava eno interno, interni štos in sicer da... Ne, ko se pojim. Ko jaz ugotovim, da je Nastja, dajmo temu reči, malenkost izven svoje te linije, kjer ponavadi je, torej, da je malenkost bolj... Maš, vam mogla postiti. To je fajn, da zase nam sicer modi, da čim prej pokažemo. Uskipljiva, ja. Ampak je fajn, da krofke postiti vse 50 minut v pekaču, da se pol lahko lažje dajo ven. Ko so topli, se malo težje dajo iz pekača, ampak jaz sem zaprobala že kar dati ven, s pomočjo nožeka, da bomo lahko potem pripravili še krosek. Ker kot sem rekel prej, ko jaz začutim, da je Nastja rahlo uskipljiva, jo vprašam Nastja od 1 do 10, kje si. In 1 do 10 pomeni Nastja od 1 do 10, koliko si lačna. 10 pomeni ful, 1 pomeni nič. In skoraj vedno, ko je rahlo uskipljiva, dajmo temu reči morda, celo nervozna,
je ta odgovor na vprašanje ponavadi 9 ali 10 in takrat vem, da je treba čim prej do nje prinesti hrano. In je to to. Čeprav pa tisti res trik, ki pa se ga še vedno učim, pa je, da bi znal predvideti, kdaj je ona med 7 pa 8, pa je takrat kar sam od sebe najdeti nekje hrano ali pa pelati nekam. Ampak to se še učim, imam še nekaj časa do poroke, moram to osvojiti. Oziroma razmišljam tudi o tem, da bi i na poročni dan plačal butlerja, ki bi cel cajt hodil okrog s hrano okrog nje, sam zato, da ne bi kdaj prišla na 8, ker na poročni dan se baje vse potencira. Draga. Evo, lej, to je vrlo lahko ugasneva. Ja, super. Ja. Hvala za dobro. Jaz sem se lahko misli kropke, me predala, da bodo videli. Ja. Bom to v zadnji delala. V glavnem, dokaj, pa je bilo fajn, sem malo do besede prišel, veš? Ja, kropke damo v bistvu ven, kot sem nekaj, ker so skupaj s sladkorjem naredi, so malce temnejši. Drugače pa, če nadelate z kakšnim drugim sladilom, svetlejše barve, so pa tudi kropke potem svetlejše barve. Jaz si dam iz pečice in potem jih obrnem v drugo stran, ker je lepša oblika. Takole. Evo, in zdaj, Filip, lahko bi mi ne začnemo okraševati, ne? Dejva. Dejva. Kaj je zdaj po smrekcu. A ja, krofek, kaj? Ja. Lahko, v bistvu, začni, no. Ja, s čim? Ja, lej, krofek boš pomočil v čokolado. Čokolado. In potem bomo prvo jih čokolado pomočila in potem bomo jih okrasila z različnimi dodatki. Kam pa dam, kaj, torej, da recimo ga primam ja? In ga sam noter... Ja, ja, poskusi, poskusi, poskusi. A veš, tukaj je fajn, da zaradi tega imamo malo več čokolade, da lahko malo bolj pomočimo. Ja, vredo je bo. Odlično. Bom jaz tukaj malo naredila, veš, da bomo lažje pomočila, da bo več čokolade in je to to. In ti lahko to se zrihaš. Pa lepo moš, tudi da bodo res lepi. Ja, jaz mislim, da ima tam preveč čokolade zdaj, ne? Ne, se bomo tako čakaš, da se malo mogoče uteče, če je potreba, pa ji daš. Tako lepo moraš, veš, ne smeš mazati noter, da je lep krok, le kak je moj lep tule. Nastja. Sam povem ti, da se učim, se učim robe. Ugotovila sva, da si na 9 ali 10 in karkoli jaz naredim, pač ne bo v redu in sploh ne bom probaval, pač kar je. O, lej, tudi ti je super uspel. Ja. Takole? A sva rekla, da bomo 3 pusla brez? Ali damo vse čokolade? A dejva 3 brez. Sam bodo tako dolgočasno. Pa tisti, zato je teo do za Toma. Znači, to ima rad čokolado. Se je zato mu vadala one brez. Pa ne, pa kaj si to? Pol pa grdo bo smel. Kot. Vidite, le, pač ni vredo, le. Ja se. Popravi. Popravi. Pa tudi unega tega prvega, ko si boš še malo popravil. Čaki, no, tam ne boš nič dosegel, ker ni čokolade. Ne smeš biti nepotrpežljiv, le. Tukaj sem ti zdaj dol dala. Obrn ga, ne, takle. Pa ga malo takle pomažeš, le. A ni super, pogled. Čudovito. Odlično. Bezen, ti si zvezda Severnica. Torej, mislim, svetla, najbolj svetla. Dva postima torej brez zdaj. Ja. Jaz sem pa nevta lepa naslika. Uredo je. To, evo, okay. To je to, zdaj še plaha okrasiva. Ja. Dima tole v stranci, da bova imela malo prostora. Jaz bom pa tole samo, ok, in ji bova okrasila. Ja, daš to sam od zadi, dakle, tule. Ja, se si glih kar tudi naredila. Pazi, uštekanje v štrom. Ja. Evo. Kaj delaš? A tega bom dal vmes, kao črni raček. Veš, olimpijske kroge sem naredil, povedaj kako lepo. Ja, ne vem, ampak ok. Ja. Ne, smiselno, dobro. Potem pa temo zdaj okrasiti. No, dejva. Zdaj pa najbolj čak, ki mi zdala še en krožniček. Ona bo dala še en krožniček, med tem, ko bom jaz... Zdaj si pa lahko okrasiš, ne? Prekinjen. Takole. A veš, tako jih okrasiš. Saj pada nad temo, da ne bo tam vse umazano. Se strinjam. Le, a ni lep? Ja, čudovito. Pa to je tukaj enostavno, veš kako sva, maso smo naredila v 5 minutah, razen ti sira bo sicer malo več. Potem sem pekla 15 minut, 17 minut in zdaj le še tekle na hitro okrasiva in imamo krohke viralne, pač tako dobri in zdravi so. Paš ti kakega še okrasil? Ne, kar ne daj. Ne, daj, Filip. Če meni ni, ne meni, jaz nisem toliko za kokos. Je, pa daj s čim drugim, se imaš... Ja, ne, jaz sem sam za čokolado. A ti ne bi nič še okrasil? Jaz sem bolj konzervativen, tak. Ali da, mogoče gor, recimo... Zdaj pa glih razmišljam, ne, bombone, one... Nima bombone. Pa bi lahko imela bombone. Ja, pa če jih nima. No, ampak če imate bombone, lahko date gor tudi bombone. Dajte si duške, pa sej, ko se okrašujejo te... Ja, pa mrbice ali pa kje takšne. Ja. Se tega je dansko zelo malo. Tule si... Ampak no, vi morate vedeti, da sem jaz zadnjič 9 krofov pojedel brez čokolade in brez vsega in so bili tudi tisti fenomenalni, verjamem, da
Če si gor posujete, pa me lahko ne prekinjaš. Če si gor posujete svojo najljubšo stvar, verjamem, da bi znali biti še boljši. Kaj? Kaj si hotla reči? Misliš, da je že voda? Zdaj sem pa jaz seveda je voda. Ker so cel nazaj zaprli spodaj, kjer je težava bila. Ja. Kaj bova mi da zdaj kjer degustirala? Ja, jaz bi, ker morava v cent... Sami si ga bom spinkati miksom postule. Ja, seveda, absolutno. Tukle. Joj, sem bo to, pa v bistvu ne, sem da bo dober, bo še lep. Ja. Wow. Sem da bi mogla zunim pa zdaj zacedil, ko ja, je lep. Mogla bi, ampak pa zdaj tako je. Ok, pa dejma, probat. Jaz sem tegale. Jaz sem pa tegale. Kjer ga boš? Pa tegale. Dejma nam zdrave. Za najboljše kravke. A bi daš oceno? Ja, bom. Bodno v redu. Da bi se topli in mrzli. Ampak meni se topli bolj všeč. A se ti vrlo šokolado? Ja. Mal si mi zdi, da ima okus po medenjakih, a ne? Jaz bi rekla, da ima. Zdaj, koliko so ga sladkorja? Ne vem, medenjako mi, ne vem, kaj še je to okus. A ja, ok, ja. Dobro. Teda, kaj bi dal oceno? Kako ti je bila od 1 do 10? Meni so super. Ja. Jaz bi dal 9, ampak predvsem zato, ker si se pravčil moj proces utikovala in nisem mogel vseh svojih trikov pokazati. Draže kot bila 10, kaj sigurno. Da, če vam je bil recept všeč? Ja, kaj pa ti? A jaz? Jaz bi dodala 9. Imaš malo možnosti za izboljšave, ker niso oblike pa prave. Oblika nama je malo šla izpod nadzora, ampak nija veze. Če vam je bil recept všeč, vam priporočam, da ga poskuste, ker je res dober, hiter, enostaven, zdrav. Sestavine najdete v spodaj, to je pa to. Ne? Če imate kakšen predlog, kaj naj kuhava naslednjič, ali kakšno kot drugo kuharsko ali ne kuharsko vprašanje, napišite spodaj komentar. Je komentar. Mi se pa gledamo v naslednji oddaji Vesela žlica, lepo se imejte, živite zdravo in se vidimo. Čau, čau.